Pozdravljeni, z nami je predsednik Sindikata zdravilcev Slovenije, Robert Lavtar, in danes bomo govorili prav o tem. Pozdravljen, Robert. Lep pozdrav vam in gledalcem, seveda. Zakaj pravzaprav zdravilci potrebujejo sindikat? Lahko bi rekel, da je en izmed glavnih vzvodov, zakaj je prišlo do tega, je bil ravno ta zakon, ki je bil zdaj na našo žalost sprejet v parlamentu. Enostavno sindikat obstaja za zaščito nas, zdravilcev samih, se pravi. Smo neke očitke smo slišali, se pravi, da v bistvu sindikat je se mora sloviti za delavce, se pravi, mora biti za odrejati razmere med delodajalci in delojemalci, ampak tukaj enostavno, se pravi, smo ustanovili sindikat za zaščito zdravilcev kot takaj napram državi, se pravi, ministrstvo za zdravje. Ste sodelovali s politiko pri zakonu? Pri zakonu, se pravi, smo bili sprejeti, se oziroma smo začeli sodelovati takoj, se pravi, mislim, da je marca potem, ko smo začeli z našim delovanjem. Pred tem pa nismo sodelovali, se pravi, so postali neke skupine zdravilcev, so bi bili samostojno delovali, tako da je tudi zdaj, naprimer, moram povedati, da nažalost, se pravi, moramo sodelovati, smo prisilni zakone sprejeti in sodelujemo, se pravi, pri pripravi pravilnikov o sistematizaciji zdravilstva, se pravi, zdravilskih metod na ministrstvu za zdravje, se pravi, smo v tej skupini, ki to pripravlja, ta pravilnik oziroma, ki formulira prihajajočo zdravilsko zbornico. Zakon sam ne bi ščitil paciente. Kako pa je tukaj zdravilci? To se vidi, da je tak breku razhajanje tako ogromno, da je praktično nemogoče na tako vprašanje tudi odgovoriti konkretno, lih iz tega razloga, ker gre, se pravim, za tukaj ne bi, še enkrat bi za osnovni konflikt je to, da breš ministrstvo za zdravje, uradna medicina, alopatska medicina, se pravi, določa, kdo, kaj in kako je zdravilec, kako naj poteka, se pravi, te metode, kako ne bi se usmerjale. Pri tem oni teh metod ne poznajo, jih ne priznavajo, lahko bi rekel, imajo tudi tak ciničen, se pravi, podcenjevalni odnos do njih. To lahko vidimo na vsakem koraku, se pravi, tudi naprimer, vsak zdravnik, ki hoče pridobiti po študiju licenco, zdravniško licenco, mora podpisati, da se ne bo ukvarjal z alternativnim oblikom zdravljenja, se pravi, z mazaštvom, mislim, da ima se ta termin uporabljen. Se pravi, nekdo, ki a priori ne sme se ukvarjati s tem metodom, ne sme tudi čitati, ne, če bi dobesedno to vzemel. Se pravi, on bo zdaj odločal, se pravi, kakšne so metode, kaj je zdravilstvo. Ne. Ta je osnoven konflikt, prek katerega ne moramo. Ne. Zato je tukaj, pravi, dejansko je ogroženo, smatramo strani države, prav to, se pravi, zdravilstvo in s tem se pravi tudi svoboda državljanov Republike Slovenije, ker morate vedeti, da 60-70% minimalno, rečemo, ljudi je uporabnikov oziroma uporabljajo zdravilstvo, zdravilske kot metode alternativo. Kot alternativo. Ne. Se pravi, dejansko 70% rečemo, ljudi ta zakon negira. Ne. Se pravi, jih enostavno gre, je nedopustno, da se kaj tako lahko dogaja. Ne. Zaradi tega se pravi, mi pravimo nekaj. Ja, sindikat ne bi organiziral kakšno izobraževanje zdravilcev? Sindikat se pravi pripravljal zdaj pravilnik skupaj z ministrstvom za zdravje, ker smo pač prosili, ker zdravilska zbornica se formuje v fazi formulacije, in se pravi, nadko zadnje, ker smo prisilni, ker zadnja stvar bo, se pravi, da se mi, se pravi, da zberemo svoje moči in da, breku, da smo zraven prostornici zbornice, želimo, da prevzamejo vodstvena mesta tudi v zbornici. Ne. To bomo definitivno uspeli tudi, ker število članov se pravi narašča iz dneva v dan. In bomo najbolj številni, se pravi, v formulaciji, ki se začela formulirati ta zbornica zdravilska. Kaj vi osebno menite, kam bi morali zdravilci usmerjati svojo energijo, da bi pač nadgradili svoje znanje? Kaj mislite o tem? Zdravilci, se pravi, odvisno od metode, katere kdo uporablja, ampak zelo najbolj bistvenega pomena je, da se nam pridružijo. Se pravi, še enkrat bi podaril, da sindikat zdravilcev ta moment, se pravi, združuje zdravilce Slovenije.
In pri tem bi poudaril, da tukaj ni pomembno, se pravi, izobrazba, kakšno imaš, mi se bomo zauzemali, oziroma ideja je zelo, zelo prisotna, da bi enostavno vsako metodo, ki je kvalificirala kot zdravilsko, če bi nekdo, ki izvaja to, rečemo si pridobil, na primer, 50 podpisov občanov, da ta metoda deluje. To bi bila osnova, začetek, se pravi, da je nekdo strokovnjak na svojem področju. Še enkrat bi podaril, tukaj zdaj bi povabil tudi vse zdravilce, ki spremljajo tole oddajo, ki gledajo zdaj, da se nam pridružijo, da pridejo pogledati, kaj mi delamo in če imajo svoje zdravilske sisteme, da se ne vključijo in začnejo sistematično pripravljati, se pravi, oziroma te metode spraviti nekako v pisno obliko, v pravno formulacijo. Ne. In kam se lahko to prijavijo? Sindikat. Sindikat zdravilcev na internetu tako, lahko tako, tipkajo in sindikat najdejo. Sindikat zdravilcev boste trebalo vse. Dej, zdravilec, ki ima znanje iz medicine, lahko nadgrajuje zdravljenje iz alternativno medicino? Jih tudi te vabite mogoče? Vabimo se pravimo vse. Se pravi, tukaj dejansko ni, se pravi, ni noben. Mi smatramo, da ni Slovenije mazaštva. Se pravi, da ni zlorab tega bilo. Tudi, jaz sem gledal, ne najdem enega primera sodne prakse, da bi bil nekdo obsojen za takšno, rečemo, kaznivo dejanje pa karkoli. Se pravi, obstajajo samo te govorice, čenče, ki jih največ jih podpihuje prav te zdravniki uradne medicine. Ne. Pri tem pa ni enega dokaza, ni bilo, daj korak bilo toliko. Se pravi, ene same pritožbe ni bilo, rečemo po Sloveniji, tisoč, jaz mislim, da je več kot 2000 zdravilcev aktivnih. Ni bilo enega primera na sodišču, da bi kdo to zlorabil, pa bil obsojen zaradi tega tudi. Ne. Pa vendar se spomnim, da zdravnica, ki se je ukvarjala iz alternativno medicino, homeopatijo, je bila obsojena. Ja, to je edini primer? To je edini primer, ki je poznal, pa še to je podaril, da gre za zdravnico. Ne? Se pravi, ona je bila v bistvu zdravnica, njena izobrazba je bila medicinska, kot zdravilcev, kot takih nekaj. Oni poskušajo prikazati kot nekdo, ki nima se pravi nobene izobrazbe. To, rečemo, da je to so nekaj kriteriji, reko, teh mazaštva, teh oblik, se pravi, delovanja. Kakšna je funkcija sindikata pri zaščiti zdravilcev? Ja, se pravi, sindikat je še v formulaciji, ampak v bistvu je ideja, da se tudi pravno zaščiti zdravilca. Rečemo, ko se ugotovi, da je bilo se pravi pred njem spoženik postopek, ki ni utemeljen, da se je tudi pravno zaščiti. Se pravi, da kaj mislite s tem, da ni bil utemeljen? Se pravi, da mi vidimo, se pravi, da gre se pravi za neko obtožbo, na primer, ki bila lahko, ne vem, odvisno od primera, kakšno bo. Se pravi, če bi se mi odločili, če bi se nekaj odločil, da se pravi, da gre tukaj za poskus, se pravi, radne medicine, ali pa kakorkoli drugega, da očrni, se pravi, delo zdravilca, ali pa karkoli, se pravi, da mu pomagamo, se pravi, in s podporo, množično podporo s pravnimi sredstvi in tudi, rekel, v kakršnekoli obliki. Torej se lahko zdravilec, ki je v škripcih, obrne na v tako sindikat. Na sindikat, se pravi, mora, se pravi, tukaj zdaj smo, da bi podaril, tukaj je bilo ta osnovno vodilo, se pravi, tega, da mi nimamo nič zgubitne. Se pravi, mi karkoli počnemo, mi smo praktično prepuščeni sami sebi. Mi nimamo nobene organizacije, vsakdo deluje samostojno, neodvisno. Imamo SP, imamo DOO, je nekatero v okviru društva, karkoli, ampak mi enostavno nimamo kaj izgubitne. Se pravi, tudi in zdaj, se pravi, s tem zakonom, ki mi vidimo kot dejansko poskus, ko bi rekel, vzpostavite dejansko, bi rekel, te fašistoidne kontrole, ne, se pravi, dejansko kazni so tam od 5 do 20 tisoč evrov za samo, recimo, če upravljaš dejavnost, ki ni opredeljena kot zdravilska, pa če se izdajaš za zdravilca, pri tem pa ni določen kdo, kaj, nič ni določen, se pravi, tudi zakon kot tak, imamo tudi pravnike, se pravi, so zdravilci, tudi so v tem sindikatu, tudi se pravi, kolidira, recimo, zakonom o gospodarskih družbah, zakonom o gospodarski zbornici, ker članstvo v zdravilski zbornici ne bi bilo obvezno, medtem ko vsi vemo zdaj, se pravi, ko je bil zakon sprejet, da v gospodarski zbornici, rečemo, članstvo ne obvezno. Potem zakon o zdravilstvu predvideva, da je zdravilstvo izključno pridobitniška dejavnost, rečemo, ker kolidira s tem, rečemo, nas postavlja ko bi rekel, diskriminiran glede na šolstvo, kulturo, ker oni lahko se pravi prostovoljno, brezplačno prostovoljno izvajajo te metode, mi pa jih ne bi smeli. Ogromno takih neskladij je, se pravi dejansko
tudi razmišljamo oziroma bomo dali verjetno presojo, vlogo za presojo ustavnosti tega zakona. Ne? Robert, tudi sam si zdravilec. Lahko kaj več poveš o tem? Ja, se pravim, jaz poleg tega, da delujem v Sloveniji, delujem tudi v Zagrebu, na Dunaju, na Oslu, na Norveškem, se pravim, mednarodno tudi. In moram reči, da kar se tega tiče, v drugih državah imajo veliko bolj to urejeno. Se pravi, ni nobenih takih težav, problemov, ne, nekaj. Enostavno se ne vtikajo ljudje. Medicina se ne vtika v te stvari. Se pravi, imate vi svoje, mi imamo svoje in tukaj bi to moglo to biti. Ne, se pravi, to dosežiti. Se pravi, ne, ona se, jaz pravim, uradna medicina je v redu, deluje dobro, se pravi, jaz, se pravim, nimam nobenih, bi rekel, teh slabih izkušenj s tem, se pravi, mislim, da je tudi dostikrat zdravilce preteravajo s tem, da je uradna medicina. Se pravi, recimo, jaz osebno, karkoli delam, ali pa ko svetujem kdaj klientom, ko delam kakšne metode šamanske, karkoli se odpravi, najdeš vzrok nekega obolenja, nekega neželenega stanja, omakneš to in če je bilo posledično že povzročeno bolezensko stanje, pošlji zdravniku, ne. Se pravi, če je bilo kakšno, se pravi, kakšno hudo vnetje, antibiotik, se pravi, naredi škode, ampak tiste 2-3 dni, potem, če je človek, se pravi, se pravilno nazaj stabilizira, se pravi, škode ni povzročene telesu. Torej, pri svojem delu ne negiraš? Ne, absolutno ne negiram, se pravi, menim, da je tudi del zdravilstva, je tudi uradna medicina, jaz tako te tretiram, ne, se pravi, ko bi rekel, jaz uporabljam moje videnje, se pravi, razlika med uradno medicino pa med nam zdravilci je ta, ne, se pravim, da je uradna medicina, jaz jih tretiram, uporabljam za avtomobilsko terminologijo, da bi za ljudi malo bolj pripijal, se pravim, oni, če imaš naše telo kot vozilo, kot avto, ne, oni so vrhunski, se pravi, mehaniki, vrhunski kreparji, ne, vrhunsko obvladajo, se pravi, kaj se zgodi, rečemo, znajo tudi mašino zamena, če lahko rečem temu, ne, in znajo dejansko lepo vse zakriti, ampak, se pravi, bistven element pri temu, ne, se pravi, ker ga oni ne poznajo, je pa tisti, ki sedi za volanom. Ne. Mi se pa ukvarjamo s tistim, ki sedi za volanom. Ne. Se pravi, kako on upravlja s tem vozilom, to je pa naše področje. Ne. To je pa področje, ki pa oni nimajo pojma. Ne. Se pravi, se ne ukvarjajo s tem, jim je prepovedano to spoznavati in se pravi, negirajo kot v sami osnovi. Se pravi, to je edin problem konflikt. Ne. Torej, zdravilci človeka jemljajo brez, večplastno, čeprav razumem. Tako, večplastno, se pravi, fizično telo je eden izmed elementov človeka. Ostale, se pravi, nevidne stvari, reko energetske, spiritualne, kakšne koli, se pravi, so pa domena naša. Ne. Se pravi, in tukaj, rečemo, kar se tiče preventive in kurative, glede fizičnega telesa, se pravi, je izreden vpliv. Ne. Imamo izredne metode, se pravi, ki dejansko morajo biti sprejete, morajo, ker prenašajo res kvaliteto življenja, ki se ga v današnjem času človek zelo težko predstavlja. Torej, zdravilci delajo več na psihosomatiki mogoče? Lahko bi, se pravi, večinoma se dela na psihosomatskih vzrokih, se pravi, ker vsaka zdravnika, kjer ga vprašaš, prav 70% je psihosomatskega vzroka. Ne? Ampak kaj pa, in to bi lahko rekel, psihosomatski vzroki so pa naša domena. Ne? So pa naš, recimo, ker vsak zdravilca, pa šaman, ker jih jaz poznam, se pravi, on v 5 minutah, se pravi, on najde, odkrije vzroke. Se pravi, zakaj, rečemo, je prišlo do tega, da fizično telo ne funkcionira optimalno. Ne? Recimo, da pridem k zdravniku, križ me boli, in zdravnik mi da tablete protibolečinske, ki v meni pač naredijo eno določeno, pač bolečino mi vzamejo, ampak eno določeno škodo naredijo drugim pač celicam v telesu. Kaj bi vi recimo naredili, če bi jaz prišla k vam in bi rekla, križ me boli? Ja, se pravim, v primeru, vsak primer, ko bi rekel, vsaka situacija je prvi primer unikatna. Vzrok, nečemo, zakaj nekoga boli križ, ne? Je lahko 100. A pa 1000. Umetnost, pravi zdravilca, da najde vzrok, zakaj nekoga boli križ. Mogoče torej, čist drugačen pristop. Čist drugačen pristop, se pravi, tele v bistvu ukrivanje vzrokov, se pravi, to je posebno področje. Ne? Se pravi, to dela razliko med breku povprečnim pa mojstri zdravilca. Se pravi, to, da ti najdeš 100% vzrok in ga odpraviš. Se pravi, ti, če se vrne na ta primer, lečemo bolečina v križu. Ne? To je isto kot, rečemo, energetski pritisk se izvaja, se pravi, na ta predel telesa. Ne? Se pravi, lahko je to spiritualen, energetski, traumatičen, lahko je iz preteklih življenj, karkoli. Ne? Ampak ta pritisk ostaja. In ko ti rečemo, če zdravnik gre za olajša bolečino, za nekaj časa je dobro, ampak ta pritisk stalno ostaja. Se pravi, najbolj idealno je, da ti umakneš ta pritisk energetski in istočasno lahko še bolečino.
Se pravi, moje izkušnje so, da je tudi, se pravi, uradna medicina, kad uporabljaš, se pravi, tiste njihove pripomočke, ali tudi tablete včasih, ne, se pravi, ni to, jaz moje izkušnje, da ni vse čist, breku, a priori zanikati pa to, ampak di določene stvari so dobre, se pravi, ni. In tudi, kad zdravne zdravili traja trikrat manj, trikrat krajši čas, ne. Naprimer, močno vnetje traja, se pravi, če umakneš vzroke, traja 2-3 dni, običajno traja en teden. Ne. To so moje izkušnje z prakse, ne. Kje je kratek stik med zdravilci in zdravniki? Ja, mislim, da je ta kratek stik, da vzrok je ta neenakopravnost. Se pravi, jaz sem pripričan, če bi mi ustanovili ministrstvo za zdravilstvo, ne, bi bilo ta v momentu, se pravi, bi bili enakovredni. In še en bistven element je, rečemo, to je pa, kar bo mesto insistiral, da se sindikat bori oziroma naprej, je to, da se omogoči Slovencem, da na način zdravstvenega zavarovanja, da začnejo koristiti tudi alternativne metode zdravljenja. To je pa, rečemo, to je pa tisto področje, ki pa najbolj zaboli uradno medicino, farmacijo, ne. Ker tukaj se pa zna pa je korenito spremeniti. Ker če preventivno vplivamo, se pravi, potrebe po zdravilih lahko močno zmanjšamo in kar je najpomembno, se pravi, ta proračunski kolač se mogo pa razdeliti, se pravi, med zdravilce in pa uradno medicino. Ne. To je pa breko tako malo, to je po moje najbolj boli, se pravi, to uradno medicino, najbolj jih skrbi. Ne. Ta pa nekaj vejo, se pravi, uradna medicina, dokler dobi, se pravi, toliko sredstvo iz proračuna, mi pa nič, se pravi, lahko oni delajo, kar hočejo, se pravi, lahko rečemo, imajo sistematizirane tok pa tok delovnih mest, se ukvarjajo, se pravi, profesionalno, rečemo, poleg zdravniške delajo še na ministrstvu za zdravje, to se pravi, lahko se breku po domače nekaj afnajo s temu, ne. Mi pa ne moramo, mi rečemo, jaz zdaj sem tukaj, ne, se pravi, jaz sem odvisen od mojega dela, se pravi, sem mož spustiti, se pravi, ne vem, tok pa tok klientov, karkoli, ne. Ker nima nobene zaščite, se pravi, mi smo direktno odvisni od našega dela, od našega ugleda, ne, se pravi, tukaj riskiraš stalno, se pravi, oni se pravi, imajo se vse notro upeti v to sistematizacijo. Ne. Tukaj jih boli, tukaj pa moja tudi, nekako globje gledano jih to najbolj skrbi, ne, se pravi, da bi mi uspeli in bomo enkrat uspeli, sigurno, da bi Slovenc, se pravi, šel tako kar danes, se pravi, ko greš zdravniku, zdravstveno izkaznico, bo šel, rečemo, refleksoterapijo, tuk šamanu, kjemnako drugo. To je, to človek v Sloveniji mora dosesti, mora zaslužiti, zato ker, če gremo v osnovo, treba včasih samo v osnovo pogledati, ker je najbližje slovo Slovenija, je država državljank in državljanov Republike Slovenije. Če 60-70% uporablja zdravilske metode morajo postati zakonske in morajo biti omogočene iz proračuna, da se financirajo. Torej vam tudi mediji premalo pozornosti posvečajo. Ja, se pravi, ampak mi smo šele na začetku, tako da stvar se fino razvija, se pravi, raste, število članov raste, sem nas vabil tudi način večkrat, tako da vidijo, da spoznavajo te metode. In se pravi, podporo imamo pa itak, se pravi, v Slovencih, v državljanih in državljankah, se pravi, kot uporabnikih naših metod. Robert, najlepša hvala za obisk v našem studiju in še kdaj nas videnje. Hvala vam za povabilo.